Živjo, Marina iz Mavelu Pika, kom tule. Danes je že deveti oziroma predzadnji dan našega druženja v okviru brezplačne e-delavnice z naslovom Plastične stensi šablonice. In za danes sem ti pripravila eno tako zelo zanimivo tehniko in sicer tehniko maskiranja s pomočjo stensi šablonice. Podobna je kot včeraj, vendar bom tule namesto papirja za maskiranje uporabila kar stensi šablonico. Tako da bom naenkrat uporabljala kar dve stensi šablonice, ki se bosta med seboj prekrivali. No, pa te sedaj kar vabim, da si pogledamo, kako sem izdelala ti dve voščinici, ki jo vidiš na sliki. Kot že rečeno, včeraj smo se naučili tehniko maskiranja s pomočjo papirja in nastala je tale voščinica. Za danes pa bom uporabila isto šablonico in masko, ki sem jo izdelala včeraj in si z masko pomagala, da bom samo rožico otisnila oziroma senčila pravilno na sredino. Masko postavim na sredino in na to na samo masko postavim stensi šablonico, tako da se ujema z masko, jo na dveh koncih fiksiram in samo masko odstranim. Ker če bom masko pustila gor, potem ne bom mogla oziroma ne bom barve prenesla na sam papir, kot smo se to naučili včeraj. Zamaskiram še listke, ki sem pač masko imam tudi še od včeraj. Jaz to vse spravim, da nimam potem dvojnega dela, ko jih želim ponovno uporabiti. In kar začnem s senčenjem. Uporabila bom tole svetlo vijolično distres blazinico in senčila od zunaj proti noter, tako da bo notranji del ostal bolj svetel, kot je pa sam zunanji del. Se strani si bom za vsak slučaj še maskirala s temle velikim post-it listkom, zaradi tega, da ne bom vsega skupaj popackala oziroma same osnove papirja popackala, ker mora biti lepe bele barve. No, samo vrtnico lepo senčim, kot sem že rekla, od zunaj proti noter in ko je vse skupaj posenčeno, postavim čez tole zelo fino ornamentirano oziroma z veliko detajli stensi šablonico, jo dobro poravnam, tako da bo čim bolj gladka in naravnost in jo zopet na vseh štirih koncih fiksiram. Čez pa bom nanesla kar tale imitacijo snega oziroma pasta za imitacijo snega, ki pa jo bom predhodno še pobarvala in tudi to smo se naučili v enem izmed dnevov, oziroma na tokratni delavnici, kako pobarvaš samo pasto s pomočjo distres blazinice, pač otisneš jo na neko podlago, ki mora biti seveda nelepljivo oziroma, da se ti barva ne upije in zmešaš samo pasto. Na to bom pa pasto kar nanesla čez obe šablonice in seveda pri tem pazim, da je vrhnja šablonica lepo pritisnila ob spodnjo. Na to pa zelo previdno odstranim obe šablonice in dobim tale čudovit motiv in lepo lahko vidiš, da se zgornja šablonica lepo pozna oziroma dobim tak čudovit relief na sami vrtnici. Sedaj pa bom izdelala še okvirček, za katerega bom potem skrila samo šablonico oziroma vrtnico in sicer si bom pomagala s tole kvadratno šablonico, ki jo bom spustila skozi rezalno napravo Big Shot. Takole moj okvirček je izdelan. Zdaj nisem se mogla odločiti, ali bi postavila samo okvirček ravno ali pa mogoče na 3D penco in tole najlažje se potem odločiš tako, da si vse skupaj postaviš na osnovo in potem vidiš. Na koncu sem se vseeno odločila, da bom postavila na 3D penco in ker je sam tale precej tanek okvir, sem morala uporabiti tele črne kvadratke, ker bi jim bil moj trak v peni oziroma pena v traku precej predebela. Kot si lahko videla, pa sem nanesla precej teh kvadratkov, ravno zaradi tega, da se mi vse skupaj ne bo vilo, če bo voščinica nekaj časa stala. Za piko na i pa bom sam prazen prostor še dodatno okrasila in sicer s temi sequensi oziroma bleščicami. In sicer jih bom prilepila s pomočjo multimedium lepila. To je v bistvu lepilo, ki se posuši mat, seveda je to mat različica, obstaja pa tudi glos, ki se posuši s sijajem. In tudi, če ti gre malo ven, se čisto nič ne vidi, da ti je kje lepilo ušlo ven iz same bleščice. No, s pomočjo tele čudovite nove srebrne delikata blazinice pa sem otisnila še nekaj krokcev in čisto na koncu dodala še nekaj pol perlic, ki bom pa kar narisala s pomočjo tega le paper pena. V
taki nežni bisernati barvi. Zopet same pikice, krogce in vse ostalo razporedim lepo, tako da se mi vse skupaj ne bo prevagalo na eno ali na drugo stran. No, pa smo že pri drugi rožici, ki se mi je zdela zelo podobno kot prva, vendar sem tule namesto te imitacije snega uporabila kar embosirno pasto v beli barvi in je nisem nič barvala. In potem, verjetno, ker ni bilo vse skupaj dovolj posušeno, je se je obarvalo take lepe vijolične barve. Zdaj bom samo rožico maskirala, ker si bom naredila malo drugačen okvirček. In to najlažje naredim tako, da si postavim tale še rezalno šablono krogec, s pomočjo katere sem tudi izrezala samo masko čez tole izdelano vrtnico, pardon, in na to čez prilepim tole masko in tako si zagotovim, da bo lepo pokrila samo šablonico. Ne šablonico, ampak samo rožico. No, sam rob pa bom okrasila oziroma definirala s pomočjo distress markerjev in pa airbrush tehniko. In sicer si bom pomagala s temle distress špricerjem oziroma tole napravo za airbrush tehniko. Uporabila pa bom tri barve distress markerjev in sicer dve vijolični in pa eno svetlo roza. Nanesla pa jih bom precej neenakomerno po sami površini okvirja. Takole pa izgleda, ko odstranim samo masko in lepo lahko vidiš, da je sredina bela in lepo, sam okvir pa je lepo okrašen oziroma drugačen in tako pride rožica lepše do izraza. Ker pa mi je vseeno nekaj manjkalo, bom sam okvirček, tale okrogel, še embosirala in sicer kar s pomočjo tele rezalne šablonice. Zopet, da bom vse točno zadela, si pomagam z masko. In sam sendvič bom naredila tako, da bom tale papirček s šablonico postavila med dve gumi in nato obe gumi med dve rezalni šabloni in spustila skozi mojo Big Shot napravo. Zdaj v videu se ne vidi ravno najbolje, lahko pa mi verjameš na besedo, da je ostal samo obris in mi ni vsega skupaj prerezalo čez. No, enako kot v prvem delu pa bom tule prilepila tudi okvirček in sicer sem tokrat naredila malo bolj širokega in uporabila kar moj trak oziroma 3D penco v traku. Za piko na i bom dodala še tele pol perlice s pomočjo te paper pena in ker sem si sam okvirček malček pomazala, bom pikice s pomočjo istega paper pena dodala še ob notranjem robu samega okvirja in tako zakrila mojo napakico oziroma packarijo ob robu okvirčka. Takole pa izgledata obe voščinici, ki sta nastali danes, precej podobni, pa vseeno malo drugačni. In upam, da se tudi ti lotiš uporabe maskiranja s pomočjo dveh stencil šablonic in pa same embosirne paste oziroma lahko uporabiš tudi pasto za imitacijo snega. Najlepša hvala, ker si si video ogledala do konca in za danes sem ti pripravila še en bonus video, pri katerem pa sem izdelala voščilnico z enako tehniko in sicer maskiranja z dvema stencil šablonicama, vendar sem namesto embosirne paste uporabila kar distress blazinice. Če si ga želiš ogledati, samo klikni na čisto desno slikčico in povezalo te bo na sam video posnetek. Lahko pa si pogledaš tudi ostala dva videa, ki sta prikazana na teh sličicah. Če želiš, pa se lahko naročiš tudi na moj YouTube kanal in sicer tako, da klikneš na gumb Naroči se ali pa me obiščeš na blogu in sicer na naslov www.mavelu.com/blog oziroma klikneš na link oziroma povezavo, ki ti jo bom pripela spodaj v opis. To je za danes vse oziroma za ta video vse. Še enkrat najlepša hvala za tvoj ogled in imej kar se da čudovit dan. Do naslednjič pa, čau, čau!